Plaz ne bo več ogrožal 6 hiš. Salon delikates in vina tudi letos vsebinsko pester. Mariborski nogometaši po točke v Belgijo. Pozdravljeni. Na priključku na pomursko avtocesto pri kraju Lormanje se je zjutraj zgodila prometna nesreča. V njej se k sreči ni poškodoval nihče, prišlo pa je do razlitja večje količine zdravju nevarne raztopine. Cesto so za ves promet zaprli in na pomoč poklicali mariborske poklicne gasilce, ki so usposobljeni za reševanje ob nesrečo z nevarnimi snovmi. Okoli pol dneva so cesto za promet znova odprli. Okoli 8 ure zjutraj sta v tem ovinku s tovornjaka zdrsnila 2 zabojnika in iz njih se je izlilo okoli 500 litrov strupenega natrijevega hidroksida. Natrijev hidroksid, ki je strupen, skratka zdravju nevaren, to pomeni, da stik z kožo povzroča opekline, lahko tudi v večjih količinah, koncentracijah tudi smrt. Če pride do stika z človekom, povzroči opekline na koži, recimo če pride v stik z očmi, poškoduje oči. Zaradi tega so tudi naši gasilci posredovali zaščiteni v popolni zaščitni opremi dihalnimi aparati. Čeprav je bil natrijev hidroksid k sreči že razrečen, so se gasilci sanacije cestišča lotili v popolni zaščitni opremi. Poškodovana zabojnika so obrnili in preprečili nadaljnje iztekanje. Kot prvo zagradili vse skupaj, pripravili požarno varovanje. En del ceste tudi posipali z peno, skratka, da preprečimo vžig, mora biti vžig, ker je v neposrednji bližini še ostalo tovorno vozilo. Zamašili so tudi obcestni jašek, da nevarna jedka raztopina ni iztekla na bližnjo zemljino. Letno se sicer na naših cestah zgodi okoli 200 nesreč, pri katerih pride do razlitja nevarnih snovi. Zgodaj popoldne pa naj bi bilo v Mariboru prišlo do mafijskega obračuna. 2 osebi sta bili ustreljeni, a nista v smrtni nevarnosti, so potrdili v urgentnem bloku mariborskega UKC-ja. Policija sporoča, da streljanje obravnavajo, vendar o okoliščinah dogodka zaradi preiskave še ne morejo govoriti. Na seji nadzornega sveta Palome pa so danes oblikovali komisijo za začetek postopka prodaje skoraj 71-odstotnega državnega deleža, potem, ko je iskanje kupca posebna družba za preoblikovanje zaupala upravi podjetja. V komisiji bosta tudi predstavnika zaposlenih. Neuradno sta možna vsaj 2 tuja kupca, srbsko podjetje Drenik ND in slovaški SHP Group. Nadzorniki so obravnavali tudi gospodarski načrt za prihodnje leto in tekoče poslovanje, ki je pozitivno in takega pričakujejo do konca leta, ter ukrepe za znižanje stroškov. Pol leta zatem, ko je plaz v Ciglencah pri občini Duplek ogrozil 6 stanovanjskih hiš, so vendarle začeli njegovo sanacijo. Najprej se je zatikalo pri denarju, ker država ni prispevala ničesar, je morala sredstva v celoti zagotoviti občina. Brez težav pa ni šlo niti pri izboru izvajalca. Ob pogledu na gradbene stroje smo lahko končno pomirjeni, pripoveduje Ljudmila Somer. Plaz jim je aprila porušil del hiše, vse od takrat strahom zrejo nebo. Smo srečni, da se bo nekaj sporihtalo, da ne bo več iz tega straha, kot je še zdaj vedno. Ne? In upamo, da bomo zimo preživeli na varnem. 12 delavcev 4 bagri koplje in odstranjuje material, delajo tudi po noči. Dela napredujejo zelo dobro, glede tega, da imamo zelo dober vpliv vremena. Predviden konec te faze gradbenih del globinske odvodnjavanja bo nekje cirka 15. novembra. A sanacija bi se lahko začela že veliko prej, če se eno od podjetij, ki na razpiso ni bilo izbrano, ne bi pritožilo, pove župan. Zatikalo se je tudi pri denarju, ki ga je na to morala občina zagotoviti sama. Ta sanacija bo okrog 400 do 450 tisoč evrov z vsemi tistimi dodatnimi stroški in storitvami. Nekako smo uspeli zagotoviti sredstva, žal prerazporedili nekatere potrebne investicije v prihodnje leto. Če bo šlo vse po načrtih, bodo dela v celoti končana že do konca novembra. Takrat bodo končno brez skrbi spali tudi Somerjevi. Mirni pa so že lahko v občini Razkrižje, kjer so konec tedna odprli dober kilometr dolgo obnovljeno cesto med naseljema Šprinc in Globoka. A obnove skoraj ne bi bilo, se je državna birokracija projekt leta 2010 zavrnila zaradi enega samega evra.
Takratna služba za lokalno samoupravo čezmejnemu projektu v okviru razpisa razvoj obmejnih območij s Hrvaško ni prižgala zelene luči, čež da ni finančno usklajen in ne znaša 421.592, pač pa evro manj. Izkazalo se je, da je domnevna napaka zgolj razlika med računalniško in običajno obdelavo podatkov. Da en evro ne more biti vzrok za zavrnitev gradnje, je odločilo tudi upravno sodišče, ko je občina Razkrižje na zatožno klop postavila državo in tožbo dobila. Po nadaljnih prepričevanjih in pogajanjih pa so ta konec tedna že lahko slovesno prerezali trak in zaplesali na obnovljeni cesti. Prej je bila skoraj neprevozna. Zelo, zelo slaba. Zelo, zelo. Da bi lahko rekel, da je bila slabši, kot pa če bi bil makadam. To je res sramotno, da se država dela norca z ljudi. Tako sem se odločila, s partnerjem nameravamo tudi izgraditi hišo na tej parceli, ker zdaj pa res ta dolina pravlična. Krajani Šprinca so pred odprtjem prispevali vsak po kakšen cent, da bi zbrali en evro, ki so ga namenili županu. Očitno ga težko v Ljubljano spraviti, neoče. Gospod župan, to ti izročam, da pošljaš v Ljubljano. Župan pravi, da bo voljo ljudstva spoštoval in evro res odnesel v prestolnico. Gre za simbolno dejanje, da se kaj takšnega nam in tudi drugim občinam in drugim ljudem v Sloveniji ne bi dogajalo. Iz županovih ust v Božja ušesa. Izvršni odbor stranke Desus se še vedno odloča o podpori predlogu zakona o davku na nepremičnine. Seje se udeležila tudi premijerka Alenka Bratušek, ki od članov odbora pričakuje državotvorno odločitev. Konfederacija sindikatov Slovenije Pergam poziva vlado naj nemudoma in celoti izplača tretjo četrtino odprave plačnih nesorazmerij. Ob tem tudi pričakuje, da bo proračunskim uporabnikom zagotovila denar za poplačilo zapadlih obveznosti in jim naložila naj poravnajo dolgove do zaposlenih. Vlada se bo sicer sindikati javnega sektorja na usklajevanjih o načinu izplačila tretje četrtine odprave plačnih nesorazmerij za nazaj srečala v petek. Minister za notranje zadeve Gregor Virant bo sindikatom predstavil vladna izhodišča, med katerimi je omenjal možnost obveznic, obročnega plačevanja in nakazila sredstev za dodatno pokojninsko zavarovanje. Člani parlamentarnega odbora za zdravstvo so na današnji seji dali zeleno luč predlogu zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju oziroma tako imenovanem interventnemu zakonu za zdravstvo in ga skupaj s potrjenimi dopolnili, ki jih je vložila koalicija, pošiljajo v obravnavo državnemu zboru. O zakonskem predlogu bodo poslanci odločali predvidoma v petek. Odbor je med drugim sprejel dopolnilo koalicije, s katerim bi se mesečni prispevek za tiste zavarovance, ki si ga plačuje sami, povišal z dobrih 14 evrov na skoraj 23 evrov, ne pa na dobrih 31 evrov, kot je bilo sprva predlagano. Odločitev višjega sodišča v zadevi Balkanski bojevnik zaradi njene obširnosti še ni znana. Javna seja senata višjega sodišča je bila sicer sklicana po pritožbi tožilstva ter pritožbah, ki so jih vložili zagovorniki štirih obsojenih. Sodišče je sodbo v enem največjih sojen doslej izreklo novembra lani. Od 17 obtoženih je po izločitvi slovenskih in srbskih dokazov zaradi obtožb neupravičene proizvodnje in prometa z mamili ter hudodelskega združevanja obsodilo le četverico. Pod Pohorjem so danes pripravili šesti mednarodni salon vin in delikates. Gre za prireditev, na kateri se enkrat letno predstavi najboljše iz domačih in tujih vinskih kleti ter odlični delikatesni izdelki. Letošnji Vindel je najbolj zaznamovalo manjše število razstavljavcev v primerjavi z lani, 20% manj. Poleg slovenskih se tokrat predstavljajo vinarji iz držav nekdanje Jugoslavije, Madžarske in Nemčije. Tisti, ki poskušajo in ki dobro delajo in ki seveda predstavljajo eno določeno kakovost v slovenskem pa tudi mednarodnem prostoru, so prisotni in živijo. Seveda pa se pa v krizi pokažejo tudi tiste slabosti, ko pač nekdo, ki nekako ne uspe zagotoviti določenega plasmana, pač nekako zaostaja. Še vedno prevladujejo štajerski vinari, dobro pa sta zastopani tudi vinorodni deželi Posavje in Primorska. Vinski festival mora vedno živeti tako mi vinarji tudi z turizmi ali pa z vini. Moramo vedno nekaj novega dodajati, vedno neko nadgradnjo delati. Pritegne me profesionalnost, potem kvaliteta razstavljavcev in to, da se lahko pogovoriš direktno z tistim, ko proizvaja.
Poleg manj običajnih delikatesnih izdelkov je bilo največ ponudnikov tradicionalnih slovenskih dobrot. Kranjska klobasa je bistvu en najlepših, najboljših slovenskih izvoznih artiklov, ne, ki po kranjski klobasi pozna cel svet, Slovenijo. Ne. In je dobra, morate probati. Ne. Številne posebnosti slovenske kulinarike kažejo na velik, še precej neizkoriščen potencial naše dežele v povezavi s turizmom in vinsko kulturo. Pri kulturi smo. V Mariborskem gledališču se je sinoči na Borčnikovem srečanju predstavilo Zagrebsko gledališče mladih. V programskem sklopu Mostovi so uprizorili predstavo Leda. Leda je Krleževa drama iz cikla o Glembajevih in se odvija v času med prvo in drugo svetovno vojno. Ponavadi je podnaslovljena kot komedija karnevalske noči. Ustvarjalci kazališta mladih pa so like dojemali kot tragične. Režiserka Anica Tomič in dramaturginja Jelena Kovačič pa sta si jo zamislili kot sodobno dramo v 21. stoletju. Ono što je nama bilo bitno je da ne destruiramo Krležu, nego da ga iščitamo na način na koji ga mi mislimo danas čitati. Odnosno, znači, Anica i ja tražili smo negdje nastavak onoga čime se mi inače bavimo, a to je jedan ovaj vrlo konkretan socijalni angažman. I u odnosu na to čitali smo Krležinu dramu iz 21. stoljeća. Bilo nam je jako bitno da ti likovi koje dovodimo na scenu, koje Krleža dovodi u svoj tekst, da su oni naši suvremenici, da ih prepoznajemo kao ljude koji su danas mogući i uvjerljivi. Melita je soproga veleindustrijalca Klamfarja, od katerega se hoče ločiti. Ljubezensko je razpeta med vitezom Oliverjem Urbanom in slikarjem Aurelom. Na odru Melita deluje zapeljivo. Ona pleše, ona u izvornom tekstu stalno pleše, ne? I onda sam na ovaj, to sam se uhvatila, to mi je bilo prvo, onda je dalje sve krenulo. Svakog glumca kad krene raditi Kržu se zboji jer to je onak jako kompliciran način izgovora i daha i misli o tome, znači jako je kompleksna situacija, ali kad onak se trudiš i trudiš i kad upikneš, onda ti je kao neki genijalni vlak koji te vozi po svom putu jer to je napisano maestralno. On je lud od svojeg života koji je živio i na koji način ga je živio i koliko je puta u stvari padao i uzdizao se i kačio se u stvari za slamku, ali samo je više i više tonuo. Krleževo delo spregovori o marsičem, tudi o lepoti, ljubezni in umetnosti in je tako večno aktualno. Vendar pa nekatere kritike na hrvaškem predstavi niso bile nič kaj naklonjene. Med drugim so jo učitele medlost igralcev in pretirano prikazovanje nasilja. O kritiških okusih pa ne gre razpravljati. Še vest o projektu Filmika, ki je namenjen dijakom in študentom, skrbi pa za promocijo filmske kulture in filmsko opismenjevanje. Udeleženci so od letošnjega marca do junija scenaristom, montažerko, režiserjem, igralcem, snemalcem in filmskim kritikom spoznavali proces nastajanja kratkega igranega filma. Rezultat 3-mesečne filmske šole je film Zaklonišče, ki smo si ga v Mariboru lahko ogledali prejšnji petek, danes pa so eno od filmskih del predvajali tudi v čitalnici Mariborske univerzitetne knjižnice. Poglejmo še v svet športa. Nogometaši Maribora so danes odpotovali v Belgijo, kjer bodo jutri odigrali tretjo tekmo v Evropski ligi. Po prvih dveh so brez osvojene točke. Če želijo še naprej razmišljati o napredovanju, bodo morali v Brižu ugnati Zulte Waregem. 7 tekem, 7 porazov, 3 doseženi goli in 16 sprejetih. Takšna je mariborska statistika z prejšnjih gostovanj v Evropski ligi. Vseeno so nekajkrat odigrali zelo dobro, zares visok poraz pa doživeli le v Bragi pred 2 letoma. V četrtek bo nova priložnost za prve točke tudi zunaj ljudskega vrta. Imamo mogoče neko barijero zaradi Evrope, kot pravi ste vi, to novinari malo pumpe, sami se pumpamo, da nismo še dosegli zmage, da treba prebiti in avtomatsko ti malo pride v glavi, ajde, mogoče bo zdaj ta prva tekma. Ne vem, bomo videli, kako bo gor, sigurno, da ne bo jih neka tekma v gosteh, zato ker tudi oni bo igrali v gosteh, se igra na nekem neutralnem stadionu, mi ga tudi poznamo in moramo se postaviti moško in pol bomo lahko govorili. Ob tretji zaporedni uvrstitvi v Evropsko ligo so Mariborčani dejali, da želijo nadgraditi lanske 4 osvojene točke. Za zdaj ne kaže dobro. Še tretji poraz bi jih zelo oddaljil ali morda že skoraj izločil iz želenega boja za drugo mesto v skupini D. Želimo
vsi pozitivnosti, vse kaj prinesel to na koncu, bomo vlekli po šestih tekmah v Evropi črto in videli, kaj smo dosegli. Enostavno si želimo te napetosti, želimo te tekmovalnosti, da smo lahko jutri in v naslednjih dneh tudi boljši oziroma na naslednjih tekmah, da znamo odreagirati tako, kot želimo in biti ambiciozni. Prvo kot prvo moram biti v obrambi glih, tako kot smo bili te zadnje dve tekme in od obrambe se bo gradila ta zmaga v četrtek oziroma dober rezultat. Mariborčani so na igrišču videti bolje, kot so bili še pred kratkim. Na prejšnjih gostovanjih pa so večkrat izkusili, kako evropski tekmeci kaznujejo napake. Pred večino slovenskih reprezentantov v karateju je najpomembnejše letošnje svetovno prvenstvo. V začetku novembra bodo v Španijo odpotovali kadeti, mladinci in mlajši člani. Turnir, ki so ga pripravili v Mariborski karate zvezi, je bil eden zadnjih pred odhodom na zahod Evrope. Navkljub nekaterim večjim turnirjem v sosednjih državah je v Mariboru tekmovalo 300 karateistov iz petih držav. Izkušenejšim tekmovalcem je turnir služil predvsem za testiranje forme in odpravljanje napak. Do svetovnega prvenstva bom probala delati bolj na eksplozivnosti pa na moči, ker tehnika mi najbolj leži od vsega, na eksplozivnosti pa bomo še pač to delali. Naš glavni adut v Španiji bo Filip Španbauer, ki se navkljub mladosti odlično znajde tudi med člani, saj na tekmah svetovnega pokala med kandidati za medalje. Njegova finalna borba z Žanom Hižmanom je bila v Mariboru ena izmed poslasti z dneva. Jaz zdaj ful treniram, zdaj sem v tej fazi, ko sem malo utrujen, preutrujen. Zdaj še stisnem par tednov treninga, pol pa spuščam formo, ne formo, spuščam treninge, da se telo umiri, spočije. In pol bo, mislim, da bo direkt za svetovno prvenstvo, da bo forma najmočnejša. Ena redkih, ki je v Mariboru osvojila dve zlati medalji, je bila Tanja Vrbnjak. Kljub temu te slovenske reprezentantke, ki je bila na evropskem prvenstvu tretja, ne boste našli na španskem spisku. Moj cilj je bil seveda leto svetovno prvenstvo, pač drugi mesec v Španiji, vendar sem se poškodovala prejšnji mesec in pač ne grem. Mislim pa, moji cilji so zdaj državno prvenstvo decembra in drugo leto februar evropsko. Izmed 40 sodelujočih klubov jih je v Mariboru zlate medalje osvojilo 24. Največ in to kar 13 so si jih priborili karateisti iz Banje Luke. Med Slovenci so šestkrat na najvišjo stopničko stopili tekmovalci iz Murske Sobote, enkrat manj pa tisti iz Ljutomera. Ob koncu sledijo še mednarodne novice. Evropska centralna banka bo novembra začela pregledovati banke v območju evra, kar je del njenih priprav na prevzem polnih nadzornih pristojnosti v okviru enotnega bančnega nadzora. Ocena se bo enovito uporabljala v vseh pomembnih bankah, ki predstavljajo približno 85% bančnega sistema v območju evra. V Sloveniji bo pregledala Novo Ljubljansko banko, Novo KBM in SID banko. Sedaj pa v Grčijo. Grški parlament je glasoval proti financiranju političnih strank, ki so obtožene kriminalnih ali terorističnih dejanj. S tem je parlament ustavil financiranje skrajno desne Zlate zore, ki jo preiskujejo zaradi kriminalnih in terorističnih dejavnosti v povezavi z umorom levičarskega glasbenika. Predsednik stranke in dva poslanca Zlate zore so v preiskovalnem priporu, še šestim poslancem Zlate zore pa so minuli teden oduzeli poslansko imuniteto. Rusija bo bojkotirala sodno obravnavo v primeru Greenpeaceove ladje in njenih 30 članov posadke. Nizozemska je namreč v ponedeljek sporočila, da je na Mednarodnem sodišču za pomorsko pravo v Hamburgu vložila zahtevo za izpustitev Greenpeaceovih aktivistov. Hkrati je Nizozemska sprožila pravni postopek proti Rusiji v obliki arbitraže. Rusija mora do 3. novembra imenovati arbitra, kar je Nizozemska že storila. Če Rusija tega ne bo storila, bi Nizozemska lahko zaprosila predsednika sodišča, naj imenuje 4 ugledne arbitre. 30 Greenpeaceovih aktivistov iz 18 različnih držav je v preiskovalnem priporu v Murmansku. Ameriški tehnološki velikan Apple je predstavil novo tablico iPad Air. Gre za novo, tanjšo in lažjo različico Appleovega iPada, skupaj z njo pa je predstavil še nadgrajeno različico tablice iPad Mini. Po podatkih mednarodne analitske hiše Gartner se bo dobava tablic v letošnjem letu v primerjavi z lanskim povečala za 53,4% na 184 milijonov kosov. iPadi bodo ohranili vodilni tržni delež, a se jim ta zmanjšuje na račun vse ostrejše konkurence tablic z Googlovim operacijskim sistemom Android.
Gasilci v Avstraliji se še naprej borijo proti ognjenim zubljem, ki jih razpihujejo visoke temperature in suh veter s hitrostjo do 100 km na uro. Poleg že obstoječih požarov, ki ne pojenjajo, so se jim pridružili še novi. V zvezni državi Novi Južni Wales so tako po 7 dneh našteli 61 požarov, od tega jih 29 divja povsem brez nadzora. Doslej je bilo v požarih uničenih že več kot 124 tisoč hektarjev zemlje in uničenih 200 domov. Požari so zahtevali tudi smrtno žrtev. In še vreme pri nas. V četrtek bo pretežno oblačno, rahel dež se bo občasno pojavljal v večjem delu Slovenije, le na jugovzhodu bo večinoma suho. Več padavin bo v zahodnih krajih, predvsem ob morju, lahko tudi zagrmi. Veter bo prehodno oslabel. V petek in soboto bo v vzhodnih krajih dokaj sončno in toplo. Drugod bo zmerno do pretežno oblačno. Ponekod na zahodu države bo občasno rosilo ali rahlo deževalo. Spet bo pihal jugozahodni veter. Spoštovani, toliko smo vam pripravili v današnjem dnevniku, ne zamudite pa tudi večernih novic ob 20. Nasvidenje.